Kako pravijo, kdor nima v glavu, ima pa v nogah. In jaz sem nekaj pozabil in sem zdaj še enkrat prišel v tole mojo cerkev in sem rekel, da bom posnel še en vlog. In glejte, a ni tole, ker jaz hodim po sredini cerkve pa na obeh stranih klopi, kot da bi šel Mojzes skozi Rdeče morje proti vzhodu, proti obljubljeni deželi. In naprej sem imel tretji razred. 10, 11 jih je. In sem jih pripravljal na prvo sveto obhajilo. In sem rekel, ej otroc, malo sem jih šokiral. Ej, veste, kva je tole za mano? Pa en ministrant je rekel, tabernakel. Pa sem rekel, a veste, da boste vi tudi rateljni takeli tabernakli? Pa me reče, kako bom jaz ratel tabernakel, to pa ni mogoče, dejte nekaj sred. Pardon. Ne se hecat. No, in sem jim razložil. Zakaj imamo tabernakel? In so rekli, zato, da Jezusa, seveda na koncu svete maše, ko je obhajilo, vse tisto, kar ostane od svete maše, spravimo v tabernakel. Župnik vino sicer vedno do konca spije, ampak hostije, ki ostanejo posvečene, v katerih je Kristus, pa spravimo se noter. Ampak pri obhajilu prejmemo mi tudi Jezusa v svoje srce, a ne? In takrat postanemo tabernakel. Ker nosimo Jezusa v svet. So rekli. Ampak, a bom jaz tudi tak štiroglet pa zlet, kot je tabernakel, ko bom prijel Jezusa v srce? Je navihano vprašal mene, vid. Se rekel, ne, vid, ti boš kar taka, kakršen si, ampak ljudem pa pokaži, da nosiš v sebi nekaj dragocenega. O ja, kako ne pa to naredim? Ja, tako da se bo vedel, da ti greš od maše. Najprej bodi vesel pa navdušen. To je bilo res pri meni tudi en tak osebno, pri meni en tak dokaz, da sveta maša deluje. Namreč, vedno, ko sem šel jaz od svete maše, sem bil vedno navdušen, vesel, poven vsega. Prav, bi rekel, lahek sem šel iz cerkve, ko sem prejel sveto obhajilo. In to še danes. Od maše vedno grem, kot da bi bil razorožen, razbremenjen. In daj ljudem pokaži, da si tukaj le nekaj velikega doživel. Se to je res velika reč, prijeti Boga v srce. Boga, ki je čisto se ustvaril, ki vlada vesolje in zemljo in tako naprej, pride on v moje krhko mehno srce. No, da si zle tabernakel svetu lahko pokažeš tudi tako, da si boljši od drugih. Pa ne samo, da si pritken pa ubogljiv, ampak predvsem, da si spoštljiv. Pa da si ljubezniv, pa da si prijazen do tistih, ki do tebe niso prijazni. Vse tako pokažeš s tem, da si ti lahko tudi zle tabernakel. In da si postane zle tabernakel, je samo tako lahko mogoče, da prejmeš sveto Evharistijo. Za prejeti sveto Evharistijo pa je dragoceno, da se na njo tudi pripraviš. No, in kako se pripraviš? Eno uro pred mašo, da ne ješ, potem, da si res želiš, ne avtomatike. Avtomatika je nekaj najslabša. Moraš vsak dan znova si želeti in hrepeneti. Avtomatsko ženo Boža to ni nič. Željo po njej, oziroma da jo potolažiš, oziroma da jo dvigaš, je pa nekaj drugega, a ne? No in tudi to, da greš redno k sveti spovedi. Da rečeš, Bog oprosti, pridi sedaj ti v moje čisto srce. No, zdaj sem pa jaz tele moje liste našel, in grem nazaj naprej. Vas pa lepo pozdravljam. Se vidimo.